Dober večer. Dobar večer. Volitve so za nami. Končno. Napisali smo temo dneva in preletel sem pokomentirati, pravzaprav, kaj se je zgodilo. Tanja, kaj se je zgodilo? Ja, videli smo, ne, velika zmaga Boruta Pahorja. Dvotretinska večina. Dvotretinska večina. Pomembna zadeva. Suport v vseh parlamentarnih, med volivci vseh parlamentarnih strank, edina izjema zgleda so volilci pozitivne Slovenije. Ampak mesec pa pol nazaj, ne? Mesec pa pol nazaj je zdaj že nekdanja ali pa odhajajoči predsednik republike, dr. Danilo Türk, zelo prepričljivo vodil. Ne? Imel je fenomenalno podporo v javnosti. Ne? Veljal je za politika z najvišjimi rejtingi v državi in vendarle je zdržno na neslavno drugo mesto. Ne? Pet let je zasedal najvišje mesto na lestvici priljubljenosti v Sloveniji, da bi potem v enem mesecu prišlo do tega preobrata. Ne? Ja. To so res volitve paradoksa, ne? Zanimive volitve res. Imaš kakšno delovno teorijo, kaj se je zgodilo, mislim, z podporo doktorja Türka oziroma kaj je povzročilo, da je ugled, ta preobrat, ne, pa volilna podpora Pahorju tako narasla? Če bi bili v bistvu zelo površni ali pa površinski, ne, bi rekli seveda, da se je to zgodilo po prvih televizijskih soočenjih. Ne. Očitno Borut Pahor je bolje nastopal, nagovarjal je predvsem mlajšo publiko, ki je očitno dosedanji predsednik nekako se ni dotaknil. Zagotovo ni nepomembno tudi to, da je Borut Pahor to kampanjo začel s pozitivnimi gesli, da je to čas hude krize, vemo, kaj se dogaja. Ne. Dan pred volitvami smo bili priča zelo velikih demonstracij, celo tukaj v prestolnici. Ljudje so očitno naveličani depresije, krize, želijo neko upanje in Borut Pahor ponuja to upanje, pravi skupaj lahko, skupaj zmoremo in očitno je bilo to dovolj, da je vsaj za te volivce, ki so prišli na volišča, ne vemo, da je udeležba ni sicer zelo visoka, ni pa tudi zelo nizka, vsaj te volivce je prepričal. Meni se zdel ob teh televizijskih soočenjih, ne, kjer je Pahor nedvomno zelo suvereno opravil svojo nalogo, ne, se meni zdel pomemben še en vidik. Ne, in to so te sprva nekoliko zasmehovane delovne akcije, ja, ki se jih je šel Pahor. Ja. Ne. Namreč, rekel bi to, da je Pahor s temi delovnimi akcijami svoj lik postavil izven polja politične elite. Mm, ne. Pahor se približal navadnim ljudem, ne, pa, je bil njim enak. Ja, veš, to, kar je Pahor zaznal, ne, je, da nikdar v zadnjih 22 letih politična elita še ni imela tako slabega imidža, kot ga ima v tem trenutku. In kaj je naredil? Jaz sem delovni človek in občan, ki samo v popoldanskem in večernem času se grem neke politične dejavnosti, ne, drugač pa jaz se ukvarjam z nogavicami, pa z obrezovanjem trave, pa kakšno ograjo poriskam, pa cesto, pa za obrmaharju odpelam kakšno kanto smeti, ne, in je naredil nekaj, kar je fenomenalno, ne, prepričal je milijon voljivk in voljivcev, da on ni politik, ne? Zdajma, da ni eden od teh. Ne? Od teh, proti katerim demonstrirajo ta hip državljani na ulicah. Ne, jaz sem čeprav že 22 let, ne, politik, oziroma že dlje. Ne? Več on je. Ne? Ja, on je prišel leta 97, je prišel za pripravnika na CK, 87. Bil je v prvi skupščini poslanec. Bil je vse, to je edini politik v Sloveniji, ki je opravljal vse funkcije, ki so mogoče v tej državi. Se pravi, bil je predsednik parlamenta, bil je predsednik vlade, zdaj je predsednik države, bil je poslanec, bil je evropski poslanec. Vse funkcije v tej državi opravlja. Se še ena umanka. Katera? Je ustavni sodnik. Ja, no to pa. Ja. Bo težko. To za naslednjih. Mislim, da morda tukaj ni nepomembno. Borut Pahor je dobil zelo visoko podporo voljivcev desnih strank. Voljivci desnih strank praktično niso dali nobenega glasu ali pa zelo malo glasu dr. Danilu Türku. Mislim, da kar 93% voljivcev SDS-a je glasovalo za Boruta Pahorja. Velika večina voljivcev SLS-a, Nove Slovenije, to so stranke, od katerih Danilo Türk ni dobil nobenega glasu. Borut Pahor je dobil tudi zelo veliko glasov seveda svojih, socialnih demokratov,
kandidatov, ki so ga sicer spomladi zamenjali, vemo, na kongresu, jih je pa vodil 15 let, kar seveda tudi ni nepomembno, medtem ko dr. Danilo Terk je dobil samo glasove pozitivne Slovenije. Zdaj, vsi ti protestniki, jaz mislim, da tu ne moramo zanemariti teh okoliščin, v katerih so potekale te volitve. Sta pa možni dve razlagi, da jih dr. Danilo Terk pač ni prepričal, da je on ta alternativa. On očitno deluje vendarle kot del establishmenta, kot del te vladajoče politike, ki je država pripeljala tam, kjer je. Ali pa morda sploh niso šli na volišča, ali pa so morda na glasovnice napisali gotovi ste, ne vemo, kaj se je zgodilo. Ne, mislim, jaz sem zelo pozorno gledal plakate, ne, te gotov si, ne, in pač, dobro, ne, največkrat v podobnem lik je bil Franc Kangler, pa Janez Janša, pa minister za kulturo, šolstvo, izobraževanje, znanost, šport, dr. Žiga Turk, ne, pa ali pa Janković, pa smo pa videli tudi ene par podob odhajajočega predsednika Danila Tirka. Ne. Nikjer pa Boruta Pahorja. Nisem zasledil, ne, da bi bil on, ki je interpeliran, imenovan kot tisti, ki je gotov. Ne. Tako. Ker pomeni, ne, da je dejansko Borut Pahor pomeri Slovenca. Prepričati občinstvo, ne, da on ni del te tega kleptokratskega režima, ne, kot nekako velja za ostale, ne, ki so bili interpelirani zdele. Ne. To seveda ni naključje. Ne. Borut Pahor je morda deloval kdaj kot slab politik ali pa politiki ga niso imali resno, spomnimo se, imenovali so ga Barbika, Maneken, on je pravzaprav politična elita, pa tudi državljani so se do njega obnašali včasih celo podcenjevalno. Tudi ko je začel s temi akcijami, je bilo to najprej deležno velikega posmeha. Ampak ves čas pa je zanj veljalo, da je pošten. To morda ni nepomembno v tem kontekstu, ko ljudje protestirajo zoper skorumpirane politike proti skorumpirani oblasti. In skromen, ne? Zdaj, on je na začetku 90-ih let vozil Nobel auto, če se prav spomnim, Lančo, ne? Potem je pa iz Lanče prešaltal na Fičota in potem je prepričeval občinstvo, da se okrog vozi v Renault 4 popularni katri, razen takrat seveda, ko se vozi v protokolarnih vozilih. Ne? No, zdaj se bo veliko vozil v protokolarnih vozilih. Postavlja predsednik države, pravi, da ne bo prekinil te akcije dela po terenu, pa me zelo zanima, kako bo to videti, ali bo zdaj popoldne morda kaj pomagal v kakšnih podjetjih. Skratka, volitve so končane. Dobar, kaj bo še delo imelo v naslednjih urah in dneh novem predsedniku? Vse. Analize, intervjuje. Ja. Jaz bi, ne bom povedal za sobotno, ampak bom povedal za delo de facto. Ne. V delu de facto bo en tak ekstenziven portret novega predsednika. Če rečem ekstenziven, to pomeni ene 6-8 časopisnih strani revijalnega formata, v katerem bo prihajajoči predsednik predstavljen v detajle. Piše Ali, tako da. Ja. Berite. Grem pisat. Adijo. Hvala lepa. K noči.